Živijo, pozdravljeni v Sladki akademiji. Jaz sem danes čist navdušen, kaj ti? Naredil bom slivove cmoke. Poglejte jih, niso fantastični. To je pač sledica mojega otroštva. Jaz se spomnim, ker je stara mama praktično čisto vsako nedeljo smo tole jedli. Včasih so bile noter slive, včasih marelice, včasih jagode. Včasih pa tudi čokolada, by the way. No in, ko smo ravno pri cmokih, ali veste, da imamo kar 4 različna testa za pripravo cmokov? Klasično se slivovi delajo s krompirjevim testom. Mi jih bomo danes pripravili s skutnim testom, tako pa še naredimo tudi paljeno testo ali pa cmoke pripravimo kar z zdrobom. Zdaj pa predlagam, da zavihamo rokave in kar začnemo. Ampak glede na to, da je ena runda že skuhana, jaz moram tole poskusiti. Ja bi. Božanski som. Vzamemo 0,5 kg pasirane skute in jo stresemo v posodo mešalnika. K skuti dodamo še 2 jajci sobne temperature. Dodamo še 2 jajci in aromo vanilje. Zdaj, ko imamo notri jajca, pasirano skuto ter vanilijo, jaz rad tole na hitro dam čez mešalnik s temle lopate, s tem nastavkom, tako da se znebim še kakšne morebitne manjše grudice, ki jo skuti. Premešamo toliko, da skuto še malce spasiramo, če najdemo noter še kakšne koščke. Nato pa vzamemo ostro moko in jo presejamo skupaj z malce pecilnega praška. Ta bo poskrbel, da bodo cmoki še malce bolj rahli, ter soli. Vse presejemo v skledo in dodamo v posodo mešalnika. Poleg suhih sestavin prilijemo še stopljeno maslo in začnemo mešati. Testo imamo pripravljeno, prestavimo ga v skledo, pokrijemo in damo v hladilnik za nekaj pol ure do 1 uro. Lahko pa tudi čez noč, če smo tako vestni in to pripravimo en dan vnaprej. Testo se zdaj hladi, vmes pa pripravimo slive. Vzamemo približno enako velike. Odvisno od zrelosti sliv bomo vanje tudi noter dodali malce sladkorja. Ampak najbolj pomembno pa je, da jih takole prerežemo na polovici, da se še vedno skupaj držijo. In potem previdno z nožem odstranimo koščice. Takole pripravljene slive bomo potem napolnili sladkorjem, zraven bomo dali pa malo cimeta, lahko bi bil tudi kardamom, malo limonine lupince, da bo vse skupaj še bolj guštno. Slive prerežemo do polovice, tako da se držijo še skupaj, nato pa s pomočjo noža previdno odstranimo koščice. Zdaj vzamemo sladkor, približno 3 žlice ga bom vzel, dodal zraven cimet v prahu in nekaj limonine lupinice. Namesto cimeta ali poleg lahko uporabite tudi kardamom. Evo ga, testo ohlajeno, jaz sem si ga takole že kar v 2 ruladi oblikoval, zato da ga bom zdaj lažje porcioniral. Zdaj nekateri tehtajo testo za cmoke, lahko ga pa naredite tudi na uč. Tale količina bi mogla biti nekaj za 10 do 12 cmokov, odvisno od velikosti vaših sliv. Jaz bom pa delal 90 gramske kose testa. Od 70 do 90 gramov se ponavadi uporabi, če tehtate. Zdaj narežemo testo za cmoke, jaz delam 90 gramske. Pomokamo si delovno površino in nežno pomokamo tudi testo. Tega sploščimo in oblikujemo v malce večji krog. Noter bomo pa zavili eno slivo. Ko oblikujemo testo, uporabljamo res kar se da malo moke, tako da bo čim bolj sočen ta naš cmok. Zdaj, ko imamo takole pripravljeno testo, vzamemo eno slivo, takole jo damo na sredino in noter dodamo nekje približno pol žličke sladkorja v samo slivo. Takole in sedaj cmok preprosto zapremo. Jaz grem takole z vseh strani in potem na vrhu združim v lep cmok. Slivo postavimo na testo, vzamemo sladkor, nekje pol žličke ga dodamo noter v slivo. Pazimo, da sladkor ne gre ven po testu, kajti cmok se bo tako težje zaprl. Zdaj ga pa preprosto zapremo z vseh strani, oblikujemo v kroglo in postavimo na stran.
večji lonec vode zavremo, noter dodamo lahko različne aromatike, lahko bi dodali kakšne limonine lupince, pomarančne lupince, lahko bi ga tudi sladkali, če želimo, ampak jaz imam pa rad kar slan krop. In zdaj nežno primemo tele naše smoke, vidite kako so rahli, jih malce še poravnamo in potem spustimo kar direkt noter v vodo. Damo jih toliko noter, da ne bodo cmoki preveč nagužveni, tako da imajo dovolj prostora, da se nastiskajo. Potem pa jih na nizkem, tako da voda rahlo brbota, kuhamo 15 do 20 minut. V večjem loncu skuhamo cmoke, damo jih v vrelo vodo, nato pa ogenj znižamo na toliko, da bo voda še brbotala. Kuhamo jih 15 do 20 minut. Ko so kuhani, pripravimo pa še drobtine. Maslo stopimo v večji ponvi in čez stresemo drobtine. Tole popražimo do zlato rjavega. Evo ga, zdaj smo pa pripravljeni, zdaj si, jaz bi si kakšnega prvoščil, a ne. Zdaj moram vam zaupati, moja žena pravi, da so tile cmoki malo preveliki. Se vam zdijo preveliki? Se lahko se vam zdijo. Vsaka vas ima namreč svoj recept za cmoke in ti so vsi so pravilni. Jaz imam rad take malce večje, tako da si prvoščil tako da dva cmoka. Potem pa še en trik, ne? Eni ne dajo sladkorja v drobtine, zato da se lahko naknadno vsak sladka po svojem okusu. Če imate tako narejen, pol to naredite, jaz sem pa že malo cukrčka že dodal noter, potem pa še po vrhu. Prav drobtine, kar fajn, en tako fajn zajetno žlico, damo na en cmok, potem pa še cukrče, pa da probamo tole. Jam, jam, jam. Še malce sladkorja damo povrh teh cmokov in si jih že lahko privoščimo. Najbolje, da ga kar prerežemo. Oj, nič ni boljšega kot pa frišen, skuhan cmok z dobrimi domačimi slivami. Jami. Kak stari mami za nedeljsko kosilo za mizo me popelje tole. Kako pa vi naredite cmoke? Napišite svoj recept. Spodaj v komentar. Veliko zabave pri ustvarjanju in seveda dober tek.